V soseski Nova Dolinska v Kopru je v treh stolpičih, dveh nižjih v lasti Republiškega stanovanjskega sklada in višjemu v lasti javnega stanovanjskega sklada mestne občine Koper, skupaj kar 166 najemniških stanovanj. Namen je reševanje stanovanjske problematike ciljnih ranljivih skupin. Zavedam se, da z eno novo sosesko ne moremo rešiti tako hudega stanovanjskega problema, kot ga imamo pri nas, ja pa začenjamo obvladovati. Zato pozdravljam nedavno odločitev vlade Republike Slovenije, da v prihodnjih letih nameni še več pozornosti in sredstev javni stanovanjski gradnji in zato tudi jaz obljubljam, da se bodo lahko v prihodnje mladi v Kopru pri reševanju svojega stanovanjskega problema še bolj oprli tudi na svojo skupnost. S pomočjo 8,5 milijona evrov sredstev iz načrta za okrevanje in odpornost je stanovanja zgradil Stanovanjski sklad Republike Slovenije. Celotna vrednost projekta znaša 18,6 milijona evrov. Zgradnjo takšnih sosesk pripomoremo k temu, da bodo ljudje našli svoj dom, za katerega jim ne bo potrebno plačevati visokih najemnin. Novem domu, ki bo cenovno dostopen in kvaliteten, si bodo lažje ustvarili tudi družino. Soseska se nahaja v neposredni bližini Šmarske ceste. Dva stolpiča sta v lasti Stanovanjskega sklada Republike Slovenije, stolpnica pa je v lasti Koprske mestne občine. Objekti imajo podkletene garaže, vsako stanovanje ložo in skupno kotlovnico. Bloka B1 in B2 obsegata poleg 91 stanovanj, še 104 parkirna mesta v garaži in 52 zunanjih parkirnih mest. Zgradnjo takšnih sosesk gradimo bolj solidarno in odporno družbo, ter ne nazadnje krepimo tudi razvojni potencial mesta in obalne regije, ker mora gospodarskemu razvoju zagotavljanjem ustreznih bivanjskih pogojev seveda slediti tudi stanovanjska politika. Po besedah ministra bo po letu 2025 vsako leto zagotovljenih 100 milijonov evrov za financiranje javnih stanovanjskih projektov. Teh 100 milijonov letno je sporočilo akterjem, ki gradijo javna najemna stanovanja, da bodo imeli našo podporo, s čimer bodo lažje in bolj strateško načrtovali svoje nove projekte. Kot je bilo slišati, načrt za okrevanje in prihodnost Sloveniji prinaša 2,7 milijardi evrov, ki daje prednost stanovanjski politiki in 60 milijonov za neposredne naložbe v gradnjo javnih najemnih stanovanj. Gledano z vidika izvajanja različnih načrtov in strategij smo pozorni na mejnike in cilje, merjene številom izgrajenih kvadratnih metrov. Vendar te naložbe prinašajo veliko več, ne le stene in streho, za številne družine in posameznike bodo pomenile dom. Po besedah Jukeršetove lahko računamo na dodatnih 4500 stanovanj do sredine leta 2026. In gradnja javnih najemnih stanovanj ni boj skupnosti proti revščini, je boj za skupnost enakih možnosti. Konec septembra bo znano, kdo bodo najemniki. Prednost pri najemu bodo imeli prosilci, ki prvič rešujejo stanovanjsko vprašanje oziroma tega vprašanja nimajo zadovoljivo rešenega, znotraj te kategorije pa mlade družine, družine in mladi do 35 let.